bistvu gre za arhitektovo razmišljanje. Najprej ima več različnih idej in vedno, ko dozoreva ta njegova ideja, vedno bolj se naša skulptura začne vrteti, se vrtinči in na koncu, ko pride do njegovega glavnega razvoja, se pač zabije v steno. Ja, tu bi se sigurno najprej zahvalila fantom, ki so sploh pomagali pri tem, ker tri punce tega ne bi bile sposobne narediti. Drugače pa meni osebno se zdi, da je uspelo v nulo. Barva? Projekt je partizanski, partizanska barva. Ne, hecam se. Zbirali so zmagovalni, se pravi te študenti, ki so zmagali, Nina, Ana in pa Jerneja, so perfektno izpeljali svojo nalogo, one so zbrale barvo, zbrali so rdečo in oranžno. Oranžna je zaradi samega poteka gradnje projekta odpadla in je pol ostal rdeč. Presežena, z eno besedo gladko. Prvo ko prvo, odziv ljudi je fantastičen. Že včeraj, ko smo postavili, v bistvu je tu enosmerna cesta, ob treh je bila takšna gužva prometa in vsi so obračali glave, ustavljali in pa danes to je fenomenalno. Mislim, za nas kot faks, fakulteto za gradbeništvo, za program arhitektura je to takšna reklama, ko si nismo niti predstavljali. Od samega EPK-ja pričakujem predvsem poživitev Maribora. Če rečem, da je Maribor zapadel v eno depresijo, eno depresivno staro industrijsko mesto, pričakujem, da bojo mladi zaživeli, da bo ulice polne, da bojo po 10 uri ulice polne, da nas ne bo strah hoditi po mestu. Ja, se pravi, študentje delajo na obnovah 10 interierov v mestu. Gre za javne prostore, restauracije, lokale, trgovine. Tak da tega, potem pripravlja se urbani vodič arhitekturni, pripravlja se revitalizacija območja okoli univerze. EPK kot takšen, za vse projekte, ki vzame tudi pod svoje okrilje, ki so objavljeni v medijih skupaj z EPK-jem, privabi ljudi. To vidimo danes. In v vsakem primeru, v tem zagonu je to potrebno. Mi nimamo financ, da bi sami toliko oglaševali. Če samo povem, da je današnji projekt, to vse, kar tu vidite, od pogostitve do skulpture, do razstave, nas je stalo okoli 1000 evrov. Uf, ena, samo ni lepa, ampak jo moram povedati. Najbolj zabavno od vsega je bilo, mi smo to na Smetanovi ulici v starih učilnicah v kleti sestavljali in to so bili ogromni komadi, ki jih je trebalo nesti čez mesto. In potem so ti študenti to vsi nesli, celi zašvicani in grejo mimo tretje gimnazije. Ena punca, ta gleda dol, reče enemu študentu, kaj je težko, on pa njej, ne tako ti. In to je pač ena zgodba, ki se je bolj en smeh, ki je vsakič, ko smo bili otrujeni, se ponavlja.